smo si življenje pogledati u oči, saj si profesor i naučili sam živati s ljudmi i strahu preprečiti, pretekliti, če prav smo špricali i nekateri totalno zabluzili. Maja Preširen, hvala vam, vedno šla ste na našo stran, fulkrat uničili smo van dan, mi zdaj kmalu gremo stran, zdaj boste imela poletje fraj, gledala naše spomine nazaj, vrata se nam odpirajo. Živamo kot otroci smo, priložnostim se ne opiramo, dosegli bomo, kar hočemo. Danes pripravljeni smo vsi življenju pogledati v oči, saj si profesori naučili so nas vladati z ljudmi in strahu preprečiti tresti kosti, čeprav smo kopetkali in včasih tudi razgrajali. Boštjan, vihar, dober si, stoko puncami v čredi, težko si je predstavljati, kako uspelo ti je držati, edini piku, ko sem polnem krav, ti v bistvu si največji car, na naši šoli.